Zakaj se nekdo iz Ljubljane odloči in napiše strip za viole? Zato, ker vidi, koliko so viole pomembne v Mariboru. Mogoče to vidimo bolj kot nekdo, ki je Mariborčan. Pravi vzrok je pravzaprav, da sem iskal temo, ki bi ustrezala tem okolju in okviru, katerega je stvar postavljena. Se pravi, da so te ulice idealna scena za viole, za te nogometne navijače, ki se tle izražajo poleg stadionov. Ne? In poleg tega, da seveda so to ljudje, ki se identificirajo z Mariborom, ki jim je Maribor ena osrednjih besed, ki jo imajo pravzaprav na usti. Ne? In to iskreno, mislim. Kako vam je uspelo spraviti umetnost pa nogomet skupaj? To v današnjem času, ko postaja vsaka stvar spektakel, pravzaprav niti ni nemogoče. To se pač skozi dogaja, vsaka tekma ima svojo dramsko napetost, svojo zgodbo, ne? Bodi si med, ne vem, Mesijem pa nekom drugim, ne? Tako da pravzaprav ni težko, ker živimo s tem, da je pač vsaka tekma, pa tudi če je igra Maribor ali pa Olimpija ali pa, ne vem, Preddvor, ne? Je na nek način ima te vsebovane te elemente drame, zgrozljivke, euforije, tako da to sploh ni problem narediti. Zakaj ste se odločili za viole, zakaj ne na kateri drugi navijaški skupini? Dobro, viole so v tem našem prostoru po moje najbolj, bi rekel, ne bom rekel agresivne, ampak najbolj prepoznavne za svoj klub, najbolj se tudi očitno identificirajo s svojim klubom, največ srca dajo v tekme, tako da mislim, da to sploh ni dilema, kdo, ne? Ko ste iskali navdih, ko ste iskali to njihovo življenje, ja. Ste preživeli tudi kaj časa z njimi? Nažalost ne, ker če bi se to poleto dogajalo, bi z veseljem šel na kakšno njihovo, se pravi z njimi na kakšno tekmo, da bi to odblizu pravzaprav ta dogodek doživel. Mogoče pa v bodoče, pa ja, zakaj pa ne? Nam navijače Maribora se celotni projekt stripa Viole na mariborskih ulicah zdi nekaj pozitivnega, ker je ena predstavitev naše skupine v bistvu in ene borbe za naše mesto. Ne. Tako da kaj ne rečem. Ne. Vse pozitivno ob pravem času in upamo, da bo letos Maribor dobil 10 zvezdice. Bi še bila kakšna takšna akcija, kot je bila ta dobrodošla? Ja, vsekakor. Viole smo vedno podpirali vse, kaj je dobro za naše mesto in za naš klub. In za našo skupino. Ne.